Hej, čebele so zelo pomembne, ne samo za nas, za naš ekosistem, za pridelovanje naše hrane, ampak tudi za naš zrak. Kako lahko poskrbimo, da bomo ohranjali čebele, pa si poglejte v videu. Majhen korak, pa vseeno zelo velik, je, da malce kasneje kosimo. S tem bomo omogočili čebelam, da se nahranijo, da gredo z cveta do cveta, naberajo tisto, kar potrebujejo in nato kasneje, nekaj dni kasneje, morda teden dni kasneje, pokosimo našo trato. V naravi je ogromno cvetov in pazimo na to, da teh cvetov ne pohodimo, namreč tudi to je hrana za čebele. Zato poskrbimo, da se jim izognemo in ohranjamo cvetje v naravi. Tako kot mi, tudi čebele potrebujejo vodo, zato predlagam, da jim v pokrov soda nalijete nekaj vode, da se bodo tudi one lahko osvežile. Tudi mi lahko zasejemo medovite rastline, ki jih čebele obožujejo. Morda zasejete faceljo ali sončnice, ali pa morda zelišča, kot so sivka, timijan, meta, origano ali karkoli drugega. Čebele bodo zelo vesele. Čebelam pomagamo tudi tako, da jim omogočamo varno zavetje v čebelnjaku, da preživijo zimo in tako omogočamo naslednje generacije čebel. Če kadarkoli opazite, da čebele rojijo, to pomeni, da gredo ven iz spanja, se zadržujejo okoli veje ali dreves, naredijo neko tako skupino čebel na kupu, obvestite o tem čebelarja, vašega najbližjega ali pa poiščete družino čebelarjev. Čebele so nujen del našega celotnega ekosistema in skupaj z majhnimi koraki lahko prispevamo k ohranjanju čebel. Zato predlagam, da ob svetovnem dnevu čebel delite informacije, kako lahko vsak izmed nas pomaga, da bo ohranjenih še več čebel. Mi se pa spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!